predstavljam. Taktični lansirni most Eurobridge, namenjen za prehod pehotnih enot v prvi liniji bojevanja. Namenjen je, oziroma nosilnost samega mosta je 35 ton za kolesnike in pa 70 ton za goseničarje. Dolžine brez obalne podpore je 40 metrov, lahko pa postavljamo od 14 metrov pa do 40 metrov razpona vodne ovire oziroma bilo katere druge ovire. Sam komplet mosta je sestavljen iz petih vozil, od tega je eno delovno vozilo in pa štiri transportna vozila. Na njih je komplet most zložen. Potrebna časovnica za postavitev mosta je od postavitve obalne podpore pa do spustitve mosta za promet je 90 minut.